Oj, živa, borci. Vojna poteka. Vsak dan kakšen ranjen, mrtev, kakorkoli. Za Slovence gre, in za slovenstvo, in za slovenske korenine, in za slovensko kulturo. In za našo zemljo se gre. Za znoj naših dedov in kri naših dedov, ki je tle prelita. Za vsa darovanja, z ognji, z ognjišči in za blagoslovi. Za to zemljo se mi borimo. Pusta zdaj, kdo vodi državo. Ljudje so neprisebni in obsedeni z demoni. Borite se za svojo zemljo. Borite se za to zemljo, ki jo je Vatikan RKC ukradel. Borite se za to zemljo, ki jo je sklad kmetijskih zemljišč ukradel. Ko boste imeli hektar zemlje, vam ne bo treba v službo hoditi. Zato se jaz borim. A vi razumete, zakaj se jaz borim? A? A vi razumete, zakaj sem jaz jezen? Zakaj sem besen? Zato, ker gledam, kva se dogaja že 10 let. In da delajo rodomor. Ljubljančani! Pa poglejte, kdo živi v Ljubljani. Nikoli več ne bo Slovenc tam župan. Ljubljana je srbska. Vedno so bili izdajalci v Ljubljani. Za časa generala Maistra in že prej. A mi smo po prvi svetovni vojni izgubili eno tretjino ozemlja. Trst je bil največji mest v Sloveniji. Pa so ga Italijani dobili. Pa Ljubljane ne more odločati o ničemer. Ne bojo oni meni ukazovali, kako ne jaz živim na vasi. Oni hodijo v trgovino po hrano, ko bo potres, bojo lačni v enem tednu. Ne poznajo niti ene rastline. Pa jaz ne rabim njihovih zakonov. Ljudje, organizirajte se. Zavedajte se, da je Rimokatoliška cerkev največji grešnik v Sloveniji. Zakaj? Ker če bi oni ravnali po Jezusu Kristusu nauku, bi dal zemljo revežem, takem, ki sem jaz. A jaz več vem od svetega pisma, kot oni. In se me bojijo, kot hudič križa. Zanč je Zore na žalah govoril od enega filozofa nemškega, da je v smrti tudi nekaj lepega. A res, sem si mislil. In sem kar rekel na glas, da so vsi slišali. Kazen za greh je smrt. Eden se ni premaknil za milimeter, pa je bilo tam ene 100 ljudi. Na žalah je bilo to. Dan mrtvih, kako vas že slavijo oni. Preverite, vse so snemali. Pahor, pa ti si pa največji izdajalec Slovencev do Švedov. V zgodovino boš zapisan kot največji izdajalec. Jaz ne vem, kva ti žreš za ene droge, razumeš? Presep nis, presep nis. Za satelitov dol se vidi, da delaš za Srbe. Pa kje si prevlekel tega Sarkiča, Denisa? Da se gre črno magijo na celo Slovenijo. Poglej si prispevek Pop TV. Denis Sarkić ime tedna. Med Dalmatinca Janšo. Prav ne, to pa ni Janez Janša. To je pa Anton Janša na povodcu. Se pravi, da ima celo Slovenijo na povodcu. Pa ti razumeš, da je to črna magija. Pa kvat ni jasen. Pa sum ga vrat. Le kakšno imamo vreme? Kdo je odgovoren za to? Valjda ti, Pahor, ne? Kdo pa drug, če si vrhovni poveljnik slovenske vojske? Pa kot da mi ne vemo, da imajo ameriški patenti pa NATO, da vojsko dela. Vreme. Exotic weapon. A misliš, da sem jaz neizobražen, pa še ostalih ne vem koliko 10, 100 tisoč? Pa kva vi skrivate? Nimate kaj skrivati. Izdajalci naroda si, ja, razumeš? Si izdajalec naroda. Kučan, kva se greš ti? Kva se greš ti? Rodomor delaš, lej. Bil si gor v Nemčiji, si bil, kje si bil, v Bruslu 2015. Film Das erste NVO Gesetz ist es soweit, tam si na spisku, Milan Kučan, nov svetovni red. Kaj si delal tam? Obrazlož, kaj si delal tam. Kdo bo prevedel ta filmček? Na YouTubeu ga imate. Kaj, bom vse mogel sam jaz narediti? Kaj, pa briga mene, če danes crknem. Jaz sem dosti tega življenja tlele mučenja. Pa skozi njega streljanja z mikrovalovi, pa z laserji, pa ponoči po gmajni hodit, pa meni v stanovanje odstreljati. Jaz sem tega dosti, jasno. Slovenci, zbudite se. Jaz se ne bom sam boril. Ajde, živijo.